Belbinov test timskih vlog, ker konec koncev vedno na koncu govorimo o timu, pozna 9 vlog. Idealen tim v vsakem podjetju, ali pa vsake stvari, ki boste delali, bi bilo, da bi bilo vseh 9 vlog enakomerno zastopanih, pa to ni nikoli. Vsaka od teh vlog, ali pa to imate tudi na internetu, sploh ni problema, napišite Belbinov test, ga dobite, ga rešite in se spet lahko sami ocenite. Jaz, na primer, spadam not pod šejperja, pa bom pri vsakmu povedal samo eno pozitivno pa eno negativno lastnost, ki jo ima, pa boste, pa probite projecirati, če ne drugega, na prijatelje, kje jih najdete, v kateri od teh vlog. Se pravi, ta, ki je finišer, je pač tisti, ki ga rabiš vedno v timu, ker zna do konca neko stvar narediti. Na drugi strani pa tak človek ne zna delegirati. Se pravi, ima plus pa minus. Company worker je tisti, ki je zelo usmerjen, bo povezval. Na drugi strani zna zelo rad začeti kaj komplicirati, predvsem z razloga, ker ne mara menjav. Shaper je pač vidi sam cilj, pač kjerakoli uvera v mesti je, bo šel mim. Negativna stvar tega je, da se včasih, pa tudi lahko iz lastnega, pač iz sebe povem, pač ti ni mar za občutke ostalih, boš pač potlačil zaradi tega, ker boš imel sam cilj v vidu. Chairman, koordinator, že sam ime pove, se pravi tist, ki bo najbolj koordiniral, ki bo imel big picture, ga lahko ostali sodelavci vidijo kot manipulanta, da zna pač prelagati. Resourcer je pač človek, ki bo zelo ekstrovertiran, ki mu je zelo lahko stik navezati, ki bo hiter prišel do informacij, do idej, na drugi strani zelo, zelo hiter zgubi zanimanje za karkoli. Se pravi, on vidi neko stvar, to je bilo ful dobro narediti, tak, kaj treba, je on že na drugi stvari, kaj je ful, ful dobro. Team worker je tist, ki bo povezval, ki bo znal konsens najdeti, po drugi strani je njegov problem, ki je neodločen. Se pravi, težko se mu je odločiti. Monitor, nek tak, bom rekel, analitik, ki zna dobro poskenirati, zna iti ful preč v detajle. Plant, se pravi, je tist, ki ima največ idej, ima zelo problem, kako jih skomunicirati. In potem ostane še expert, nek strokovnjak, ki verjetno ga je kdorkoli, verjetno ste jih že srečali, ki zna iti pa zelo preč v tehnikalije, v zadnjo vejco za pet. Zelo navaren je, naprimer, kombinacija, da imaš eno rastlino, pa dva šejperja, pa nobenega, ne vem, čermena, ni varianti, da rastlina pove svojo idejo. Ker jo bosta šejperja vedno posekala, ker sta bolj, bom rekel, odprta, glasna, imata nek fokus in bosta zelo težko slišala. Tako da je zelo, zelo pomemben, da jaz bi vam bil zelo priporočil, da sam ta test naredite, vam ne bo nič škodil, boste videli, v kjer, bom rekel, v kjer kvadratek padete in tudi boste videli, kako se da ostale sodelavce hiter pol. Ni nobena od teh slabosti, nobena vloga ni slaba. Sam treba je znati izkoristiti vloge, pa se najbolj uživeti v vlogo, ki je, bom rekel, v timu. Ker definitivno vedno je treba pa delati najbolj za tim. Ker če boste probali solerati, bom rekel, da je to sam strategija na kratki rok. Kakšno vprašanje, ki vem, da eni ful pridno pišete? Ni? Ok. A vedno si pa samo ena vloga? Ne. Lahko prije do kombinacije, da si malo, ne vem, shaper pa finisher se da skupaj dobiti, ampak ne moreš biti pa, ne vem, shaper pa rastlina. Ne gre. Se pravi, te vloge, ki so si malo bolj podobne, se nisi. Tudi, če boste delali test, dobiš prvo, drugo, tretjo, kako imaš zrangera in potem malo vidiš, ne vem, če prej eni dobiš 20 točk, pa pri drugi 5, pol je definitivna bistvena razlika. Če sta pa zelo skupi rezultata, pa pomeni, da je večje prepletanje vlog. In kar ste enkrat že toliko v službi, rekel, da že imate službo, prijete, se vam zelo hitro zna zgoditi cona obdobja. Sem rekel, prve pol leta je težko, ampak jem rekel, da približno pol leta se v vsaki službi toliko ulaufaš, toliko noter prijaš, da ti je približen jasen, kaj delaš. Če niste razen kakšen res hud razvojni tim, ki je vsak dan drugač, pa ki ne veš, kaj bo jutri prinesel. Ampak, če rečemo ena služba, zelo hitro zapadete v cono obdobja. To pomeni, super mi je, pridem, vem, kaj imam za narest, ti si od sodelavcev, ti si ne bom se dotaknul, ker meni je v redu, sej v slovensko je malo od 8 do 4, pa gremo. In potem se zgodi, da ni napredka. Ampak ni ne napredka pri vas, niti ne morate pričakovati, da bo firma videla nek potencial v vas.
Je pa zelo na drugi strani, zakaj pa se predvsem nam to dogaja, ko v bistvu, sam da vidim, kako pointer dela, tam v bistvu nad, če rečemo kle nad napredkom ali pa okrog tega, je pa ti strah. Strah po spremembi, ki je psihološko dokazan, ki ga vsi sabo nosimo, ampak če se ne boste, bom rekel, sami sebe prisilili, da boste šli iz cone naprej, da boste skozi probali biti malo ven iz tega, da ni nič gentet, nič dano, nič vam ni zavedno dano. Spravo, da ste vedeli, da je treba iz dneva v dan biti boljši, pa več sebe dati noter, pol je. Če ostanete kle not, kaj ne vam rečem, jaz ne vem, če danes razmere na trgu pa podjetja iščejo osebe, ki so kle. To, kaj je bilo vprašanje, zapravo služba, kako službo. Spravo, če bo, vi morate biti proaktivni. Naprimer, kar ste vprašali, pa sem rekel, sem mislil, da bo vsaj 10 vprašanj. Ne se bati vprašati. Ker če ne boste vprašali, morate tudi vedeti na drugi strani, ker se postavite, vedno se postavite še vlogo, ne vem, kadrovskega specialista od Telekomu Slovenije. Če on dobi 100 do 200 prošenj, nekdo ga je mogel toliko navdušati, da je ven izstopil. Spravo, če ste v masi povprečja, je zelo težko, če ste kleno v coni obdobja, je težko pričakovati, da boste vi um, ki skače ven in je drugačen in bi se vas, glih vas želeli. Ker vedno pa podjetja, iščemo tiste, ki bojo se pravi, drugačni, pa bojo prinesli dodano vrednost podjetju. Se pravi, kaj je tist, kar lahko vi naredite za podjetje, ne podjetje za vas. Pa to je en drug predsednik vprašal, bi bilo malo drugače. Prosim. Kaj pa, če si zelo proaktiven, da prideš do cone obdobja, da si želi zadeve optimizirati, pa si pa srečen, ki se enkrat noti. In si ne želi želiti. Kje je vredno za podjetje v tem primeru? Tako vprašal. Odvisno, če podjetje to pre tebi spozna, te lahko šaltajo po delovnih mestih in pač povsod hočeš... Ampak ti ne boš nikoli v coni obdobja potem? Ja, nikoli ne boš, ampak si... Ampak to govorimo o drugom, to govorimo o optimizaciji procesov, tukaj govorim pa o coni obdobja vaši, osebni. Optimizacija procesov je super, je vsi iščemo, vsi težimo k temu, ker vemo, da pri optimizaciji procesov se skriva kar neki stroškov še odzadi. Ampak optimizacija procesov je en težjih procesov in del, kar lahko iz prve roke povem. Spravo, da boš proces, tukaj boš naletil na to. Jaz bi to spremenil. Zakaj pa bi to spremenil? Že skozi tako delamo, pa dobro nam dela in definitivno ne boš v coni obdobja, boš bolj v coni stresa. Samo vprašanje bi mogoče napačen. Če si ti tip človeka, ker lahko dobro optimizira, si dodana vrednost za podjetje, ampak to pomeni, da boš skozi to delo. V coni obdobja pa tukaj mislim, da se ti navadaš, da ob 8 prideš, do 8:30 imamo kavico, vem, da rabim 4 ure, pa bom imel vse narejen, pa če mi šef da še kaj zadelati, imam še to, to je cona obdobja. To, da si pa skozi proaktivan pa daješ, pa definitivno ni cona obdobja. In pa prijemo do naslednje stvari, ki je mogoče še posebej pri mladih zelo pomembna. Kaj nekaj se zmente, kaj nekaj zadolžite, kaj vam je nekaj delegirano, je, mislim, to ni dober, ali pa to je nujno, da to deliverate. Se pravi, treba je, če se dogovorimo, da bo nekaj narejen, vsi ostali deležniki, ki jih imate okrog sebe, računajo na vas in morate. Zelo neroden je, da prije do tega, joj, nekaj ni narejen, nekaj sem pozabil, ali pa še hujš, nisem znal. To je tisto, kar sem že na začetku, pa bom tle. Nikoli ne boste vedeli, pa lahko še toliko časa delate, kaj vaš šef razmišlja. Ali pa kaj vaš sodelavc, ki ima ta skupi projekt, razmišlja, ker noben ne zna misli brati. Lahko približen malo, ampak dejte vprašati. Jaz vam iz lastnih izkušenj govorim, ko imam tim, pa imam super tim, ampak dejte vprašati. Ker je bolj vprašati, tudi če rečemo, ne vem, zmenili smo se, da bo to pa to narejen, včas se lahko zgodi, pa vam na sebi govoril, ko mi je najlažji, da tudi jaz slabo podam informacijo naprej. In pri milijon šefih, ali pa pri 1000 šefih, se vam bo zgodil, da bo kdo slabo podal informacijo. Dejte vprašati. Ker če ne boste vprašali, se vam bo zgodilo to. Konc. Overload, več nalog, ne boš vedel, kako ven splezati, ne boš vedel, kje več parjeti, ali kle parjeti, ali unkup, kjer je zdaj bolj pomemben. In na konc, prije pa samo do tistega ni narejen, zdaj si pa predstavljate, če more nekdo od vas nadrejeni to nekam naprej, do nekoga dostaviti, ali pa nekaj narediti, če ni naredil, je on v hujši zagati, kot vi. Ker jih bo, on je odgovoren za to, za kar je zadolžen. Po drugi strani bo pa dobil tudi nazaj feedback, da ne zna menedžirati svojih ljudi. In potem pridete v začaran krog, da vas začne vedno bolj mikromanagement, da bo skozi preveril in potem boste pa rekli, zdaj me pa skozi preverja.
Tako da, tukaj je predvsem na vas proaktivnost, ni treba tam na začetku, druga skrajnost je pa dobiti nalogo, pa milijon vprašanj imeti na začetku. Dajte razmisliti, kaj je, pa nazaj prijeti. Jaz mislim, da bi to tako pa tako naredil, pa vam garantiram, da vam noben vas ne bo vam poslal iz nobene pisarne, iz nobenega sestanka, ampak imejte stališče, se pravi, jaz mislim, da bi to pa tako naredil, kako si pa ti razmišljal, a je to prava smer. Najhujše je do konca ne vprašati, čakati, malo se mogoče bo pa čez prišlo, nikoli ne prije čez. To vam garantiram, da je to ena bolj pomembnih stvari, ki sem jo danes imel tako večkrat počrtano. Kle lahko največ odnesete, vse je, ja, ali se z nekom razumeš, ali se ne. Vse super, se da na odnosih graditi, vse super, ampak nujno je to, da ko se zmenite, je treba deliverati stvari. Mislim, ker če ne boste, boste začeli zgubljati zaupanje, ne boste dobrih nalog dobivali, ne bojo imeli zaupanja v vas, ne bojo gradili naprej in se začne podirati. Mislim, domine počas. In vedno, iz mojega stališča, vedno najbolj zahtevne naloge, pa tiste naloge, ki so na koncu najbolj zgledajo, boš dal nekomu, ki bo 100% prepričan, da ti jih bo naredil tako, kaj treba. Naloga, ki je mogoče manj, pa kad tudi ti lahko imaš več popravkov, jo bo zaupil nekomu, ampak zato je zelo pomembno, da takrat, kad dobite kaj, ti res zagrabite, pa naredite tako, kaj treba. Vprašanje? Jaz mislim, da so to tri ključne lastnosti, ki niso to lastnosti, ampak ki so stvari, ki se jih da priučiti, ki se jih da držati, ki jih vsako podjetje danes na trgu, aj v Sloveniji, aj pa v tujini išče od zaposlenih. Ena je definitivno pozitivnost, pa to ne tista zaigrana pozitivnost, ampak da verjameš, pa bomo prišli pol, zakaj bi sploh v kakšnem podjetju delali. Se pravi, tista pozitivnost, usredotočenost, zaupanje, to, kar sem zdaj razlagal, zaupanje se dolg časa gradi, pa zelo hitro se podre. Tako, kot rekel, v normalnem odnosu, popodanskem, s prijatelji, z vsemi, v službi ni čisto drugače, pa fleksibilnost. Trg se toliko močno spreminja, da jaz verjamem, da bo ratel sam še hitrej pa hitrej. Pa bomo pogledali po eno raziskavo, ko so jo na Harvardu delali, pa boste videli, v kakšnem ciklu fleksibilnosti se rečemo, danes nahajamo, pa kako so bili naši starši, aj pa še kakšna generacija nazaj. Se najdete kle noter? To je tako, zdaj vam dal primer. 5 sekund ste bili tiho, vse ti vic poznate, doma punca te vpraša, a sem lepa, a sem danes se lepo oblekla. 3 sekunde, ful si lepa, konc, padu si. Mislim, tudi vi morate imeti malo več življenja, pokazati, ker to neodločnost, mislim, to se da naučiti, se da, mislim, saj, ker se bo se odločili, v kateri službi hoče delati, v kateri firmi, ker verjamem, da čisto vse ne moreš štartati pa targetirati, pa če treba vedeti. Ker ste prej vprašal, pa malo, mogoče da ne vežem, kaj je zelo pomemben, pa predvsem to so v bistvu kolegi pa kolegice iz kadrovske povedali, ko prideš na razgovor v kjerokoli firmo, dajte prej saj spletno stran odprt. Mislim, mi smo veliko podjetje, pa pridejo k nam, pa ne vejo, kdo je naš predsednik uprave. Mislim, to je, s tem, da imamo vse na spletu. Jaz verjam, da kakšna majhna firma je težji, ampak vse se da najdeti. Prijatelja, ki dela nekje, ki ima dostop do bizija, pogledajte, kdo je direktor, kdo je ustanovitelj. Mislim, to so take tipične, koliko ima firma prihodkov. Približno morate vedeti, kakšen rang prihodkov govorimo, a greste v firmo 5 milijonov, 10 milijonov, 50 milijonov, milijarda. V marsikaj se da pri firmah, ki kotirajo na borzi, dobiti iz letnih poročil ven. In to je vse nekaj, no, pa samozavestno. Takole, ker če boste 3-4 sekunde tih, ki vas bojo vprašali na razgovoru, bo neverbalna komunikacija izdala že vse iz vas. Sploh ni treba odgovoriti, ker so že prebrali vas. Ampak to, hočem reči, koliko si vi želite, ko greste na nek razgovor, tisto službo res dobiti? A si jo res želite, ali greste za to, kaj je super službo imeti? Ja, služba, eksistenca, vse razumem, ampak a si želiš delati v eni firmi, ali si ne želiš, bojo ful hiter začutili. Pa to ni bilo slabo, ampak to je bilo tist, kje je tist, kje boste vi eden izmed tistih, ki bo od 100 ven skočil? Saj kaj, ja. Pač pozitivnost, lahko ste pozitivna oseba sprošla, ne, pa ste na razgovor tudi pozitivni tudi za, predvsem za službo, ne.
Mislim, morate si jo želeti, ne? Kaj pa, če je to krepavih služba, kaj pa, mislim, a to se sploh splača pošiljati prijave na službo, ki si je res najbolj ne želiš? Jaz mislim, da ne. Da ne pošiljati? Ne. Okay. Kjera bo dodana vrednost? Tudi če boš dubil, a bo zdržal, tudi če te izbere v najboljšem primeru, a bo zdržal več kot 6 mesecev, pa prijemo do tistega. A veš? Zdaj pa tudi, a veš, je pa tudi slabo zate, ne bom rekel, da se to veliko dogaja, ampak morate vedeti, da slovenski trg je majhan in vsazga zaposlenega se da preveriti tako ali pa drugače. Mislim, veliko se poznamo med sabo, en klic, on dela tam, da povej mi, kakšen je ta, tako da iskreno odgovarjate, skrit ne morate nič. Na Facebooku pa na socialnih medijih pa ste kaj objavljate, smo imeli celo kampanjo itaka za to, ker je izhajala iz tega, da je preveč, rekel, neodgovornega objavljanja. Enkrat, ko je, rekel, slikan s telefonom, je, mislim, si lahko predstavljamo, da je nikje, da bo šlo ven, da ne bo šlo, ne morate več kontrolirati, tako da to je pomembno, da morate biti odgovorni. Pa zdaj, če ste naredili pizderijo, priznajte, da ste jo, pa ja, ampak ne pa ulešvati, ker se vedno se pride na konc do. Ker morate vedeti, da tisti, ki res pridejo med top 3, med top 5, se jih še toliko bolj preveri, v vsaki firmi. Ker noben si ne želi zgubljati energije pa časa iz menjavo zaposlenih. Spravo, tudi mi, ki iščemo zaposlene, mi bi najboljš bi bilo najbolj idealno takoj dobiti top kader, ki bo dolg časa z nami ustal, ki bo tiska, sem razlagal, proaktiven, pozitiven, ven iz tone obdobja in zato se tudi veliko efforta vloži v ta sam izbor, intervjuje, kakšne tudi teste, da približno vidimo, kje pa kako ste. To poznate, to pa upam, da poznate. Notranji pa zunanji motivatorji. Če ne, ful veliko knjig je na to napisanih in priporočam, vzemte, niso ne težko branje, ampak je pomemben vedeti, kaj je tist, kar vas bo iznotnik gnal, da boste tudi čez najtežje preizkušnje v službi prišli, ker če boste na temole, ki sem dal klele gor, gradili vso motivacijo, vam garantiram, da boste prej kot slej zelo, zelo nesrečni v katerikoli službi, v kateremkoli podjetju, pa naj bo to Apple, ki ga ni pri nas, Google, ali pa če prijete k nam, ali pa Petrol, ali pa kamorkoli. Ker dejansko to klenot ni sam denar. Na konc plačilo, ki ga dobite, ni samo denar, je koliko imate zanimivo službo. Konc koncev, kakšne imate sodelavce, a vam je zjutraj dober it, ker boste vedeli, da bomo šli lahko na kavo, pa bo cool, pa če bo imel problemi, bojo pomagali. A imate totalen hostel environment v službi in je sam fight. Tako da zelo, zelo veliko dejte podarek temu, tudi, ko vas bojo na kadrovski sprašovali, vas bojo znali z vitimi vprašanji vprašati, da vas bojo hiter. Kaj? In tudi vsi te testi psihometrični vam pokažejo, kaj je vaš glavni motivator. Koliko je pa v bistvu priporočilo, da se sprašuje delodajalce, koliko pogosto, koliko podrobno glede ciljev, glede tega, kaj imajo sistem napredovanja, da jih v bistvu tudi ti maltretiraš na nekaj. Zato, ker pogosto recimo sploh ne dobiš odgovor, ne? Pač tudi delodajalci. Vse vprašajte. Kaj imamo kolege iz kadrovske, tako da za tist backup. Kdo je vprašal? Tako da vprašajte. Vse vprašajte. Čim več vprašajte, zato ker tudi bodoči zaposleni ali pa kandidat mora dobiti pravi občutek, da si res želi tukaj prva z tega. Tudi mi veliko sprašujemo, tako da tudi vi vprašajte. Imate to priložnost, čim več sprašujte, tako kar je rekel Simon. Naj nič ne ostane neodprte. Če pa še znam to, koliko je to narobe. Zdaj, če bote vprašali samo v sistemu napredovanja in nagrad, bo manj narobe, ne? Ker to pomeni, da vas zanima, ta del služba vas ne zanima. Kratko vprašali oba dva dela. Kaj samo službo, kaj s cilji, kaj mora jaz na tem delu na mestu narediti. Takrat mi vemo, da dejansko nekoga zanima služba. Ja, se bolj samo delo, ne? Ampak pa hkrati seveda pa tudi vprašal vse to, kot ne, od sistema, kako je napredovanje nagradami, izobraževanje, to je vse zaželjeno, da se vprašam. Zdaj, če bo te vprašal sam ta del odvedi izobraževanje, nagrajevanje, dopustom, seveda, ne? Ne, ne bo to prvo vprašanje, no. Ja, če bo te vprašal, boje mi pa nič na robu, celo zelo zaželjeno, kot je prej Simon rekel, čim več vprašanje.
uvede, torej tudi vaše osebne, absolutno morate vedeti, kako je, to je zdaj moja služba razmerja, imate kakve plane, karijere, vprašanja, vsi sfere, da to odgovorijo na kjerenkoli razgovor, ne samo pri nas, in da, da to vejo. Hkrati pa seveda je to zelo fino, če vas služba zanima. Ne, pa se to je povezano s tem, ko ste jih. Tako, ne. Ampak to velikrat pride na razgovor, tudi kandidati, ki vprašajo samo za ta drugi del. Torej, napredovanje je kot dopusta, kako se dela, kaj bo malce, kako se bo zelo. Malce hecam, no, ampak ja, se zna, iz tega zelo hitro znamo razbrati, ne. Koga zanima delo, pa koga zanima zaposlitev, ker jo radimo. Pa še en urbani mit, ki ni več mit. Ma, aj pa je že urbani mit ratu. Brez mame, očeta, punce, fanta, na razgovore. Ne, ne tako, da se to ne zgodi, da ona se nam je na stojnici gor zgodil, da je prišla mama za sina vprašati, če bi kakšno prakso je pa kaj, no. Tudi iz kakšne druge firme, ki imamo prijatelje, ki delajo. Drugače mi vprašanje, prej ste omenili Bizi. A to je zdaj že naratala nekako taka postavna praksa, da se zelo rata prijatelje, da čekirajo firme? Ne, sam... Ja, jem rekel, da v dobi informacijske tehnologije pa interneta uporabite vse urodja, ki so vam na voljo. Mislim, to je, na konc koncu je tekma. Zdaj, a boste, ne boste, je pa na vas. Bi se sem še vprašala za ta vprašanja. Spravi, več krogov je v mladi, ki se posluješ, ne? In zdaj, kdaj je najbolj primerno, da potem vprašaš tudi znotraj celotnega tima, kako potekajo zadeve in vse, ker je vredno, če si pač prvič prišel na razgovor, ne boš vse te zadeve, da se prišlo. Ali tudi takrat že? Rok. Zdaj, pa si se zamislila, da še enkrat vprašanje. Ja, zanima me, kdaj je primerno, da vprašaš recimo, kako poteka znotraj tima in da, kakšno tudi bolj specifično vprašanje, verjetno ne na prvem razgovoru, ne, ko prideš, ampak bolj potem, ko so ožji krogi, ali pričakujete že na začetku, da vprašate? Zelo odvisno, kako poteka razgovor. Eni razgovori so zelo kratki, tudi zato, ker so kandidati zelo neaktivni in potem se tako razgovor hitro konča, ne, tudi z naše strani. Nekje se pa, z več vprašanjih se razgovoriš, lahko prejš tudi že v prvem razgovoru zelo podrobno, če se zelo veliko delo govori, ampak to je zelo odvisno, to je težko, ni več narobe, če je to že na prvi razgovor, če se pogovor tako razvije, ne. Malo je treba znati včasih tudi oceniti, ne, da je pa dovolj vprašanj, to bi sem prej rekel, ne. Fino je dosto vprašanj, ampak da je dovolj. Če bo te ocenil, tudi vi znam malo neverbalno govorico, ne vem, nekoga, ki na drugi strani sedi, a se mu že mudi, a že kaj na uro gleda, potem mogoče takrat v tistem trenutku je bolj, da zaključite, ker bo te drugače lahko izpadl ta pa ne, predolgo sprašuje, ne. Ampak vsekakor, pa gledajte, tisto, kar vas za službo zanima, to morate zvedeti. To je to, kar je Simon prej povedal, vse vi si želite, vi si iščete pravzaprav, danes sploh ne govorim več v službi, vi si iščete delo, vi si iščete nekje, kjer bote, če jaz tako rečem, zamislite si, ko grete v službo, spite, če spite 8 ur na dan, 8 in več ur na dan ste v službi. Torej vam ostane še vašega drugega dela življenja, koliko še manj kot 8 ur na dan. To pomeni, da več kot polovico svojega življenja preživite na nekem delovnem okolju. A si res želite delati, koliko ti je rekel Simon, samo za denar, za to, da preživite, ali si želite delati nekaj, so tudi več kot polovico svojega življenja, koliko to dobro počutite. Zelo enostavno. Zato sprašujte vprašanja, ki vas pol dela zanimajo. Tudi če mogoče bote vi ugotovili, tudi če rabite službo, tole pa ni za mene. Bože, tudi to ugotovite, kot če ste čez 2 meseca, ne vete, pa bi zamenjali, ne. Prej se pokusimo, prej povedal. Zelo hitro delavci se poznamo, ampak zelo kar se tudi gleda, je pa to, a ne vem, imaš ti pol na svojem CV-u 10 zamenjenih služb po pol leta, najbrž ti najboljši znak, ne. Ne, mislim, če to bo tako mogli znati na razgovoru, 11 nam zelo dobro razloži, zakaj bo 10 zastopno. Mora biti nekaj zgodba zadnji, podjetje se izdružil, niso rabili, delo sem prosto volno, ker sem nabiral nekaj izkušnje, se to da to razloži. Samo potem imate zgodbo pripravljeno, ne. Ampak načeloma, ne, tudi to, da menjate službo vsake pol leta za delodajalca, ki nekoga išče, ki dobi CV, ni dobro znak. Ne. Torej, res iščite delo, ne vas zanima, sprašujte, ne, kaj ne bomo reči. A sem približno odgovaral, se počujem. Super, ja. A kdo mogoče ve, kaj pomenijo te 4 črke? Tako, ko imate 9 tipov osebnosti v timu, imamo tudi 4 tipe šefov. Šefa ne boste spremenili,
šef je, kakršen je, ker ima spet neke svoje lastnosti. Prej, ko ga boste spoznali, v katero kategorijo spada, lažje boste delali vi z njim in on z vami. Ne. Da bomo, se pravi, imamo 4 tipe. Zelo produktno usmerjen, administrator, podjetnik, pa se pravi, informatik, tak zelo ta birokrat, ta zaden. Pri prvemu bo vedno vprašanje, zakaj. Deloholik, prvo not, zadnji bo hodil domov, pa rezultat ga bo zanimal. Zelo usmerjen bo rezultat. Drugega, ki administrator, ga bo zanimal, kako. Kako bomo nekaj naredili, da bo by the book in bo rajš naredil narobe, da je tako, kaj treba, kakor prav, da bi malo pravila prekršil. Pri podjetniku je tako, da ga ne bo veliko zanimal, prvo ga bo zanimal ti, zakaj pa to ne. S tem, da se bo zelo hitro menal in tudi bo zelo ciljno usmerjen, zelo podoben kot ta. Pretezaden mu je pa sam, kako bomo, kdo bo to zdaj naredil. In ta bo pa tist birokrat, ki bo na koncu dobo. Vsako podjetje rab vse 4, tako kar rabimo vseh 9 unih, rabimo tudi različne tipe šefov na različnih nivojih. Pustimo pravo, malo, ampak tako, bom rekel, bolj na operativni ravni, kaj govorimo. Poglejte si, je, pač se verjetno bojo predstavitev, ki je objavljena, drugače pa rečete, pa jo bomo kam dali. Tako da je zelo, zelo dobra šola, pa dost na hitrco se jih da vse pogrupirati. Ni velikega problema. In to je tisto, ki sem začel že prej razlagati. Se pravi, na Harvardu so delali raziskavo v ciklu. Se pravi, prvi cikl je bil začetek industrijske revolucije. Se pravi, približen je bil cikl 75 let. Se pravi, podjetje je šlo 37 let pa pol gor, in 37 let pa pol je lepo počas zameralo predanje. Če bi narisali cikl, če podjetje ne bi nič naredil, bi se klele nekje končali. Se pravi, oni, če so nekaj naredili, da so se v nov cikl potegnili in so šli pol pač iz cikla v cikl. Zelo lahko naredite preslikavo tudi na vašo lastno kariero. Takrat so ljudje večinoma eno službo vzeli in so bili do smrti v eni službi in to je bilo to. 15-letni cikl je, bom rekel, tam okrog leta 70, se pravi, se je cikl zmanjšil za 4-krat pa še malo. Se pravi, 7 let gor, 7 let dol in je bilo konc podjetja, če se v tem času ni prilagodilo, aj pa zaposlenih. Par let nazaj je bilo 7. 15 minut smo imeli zamude na začetku. Še 15 minut približim. Okay. 7-leten cikl, kar pomeni, da imate 3 leta pa pol gor, 3 leta pa pol dol in je konc. In ta cikl se samo še krajša. To je zato toliko pomembno, zakaj vedno ven iz cone obdobja. Ker če boste enostavno ostali v coni obdobja, pač boste prišli dokle dol in pa smo, ne vem. Tudi, če pogledate, nobena firma, ki se je zgodila, da je prišla dokle do konc cikla, se ni pobrala več. Pa poznate kakšen primer, pa se par let nazaj se je zgodil. Nokia. Ja. Kodak. Fotoaparati. Top. 95% tržnih delov so imeli. Digitalni fotoaparat so oni prvi naredili. So ga imeli spatentiranega, ampak je pa se rekel, ne verjamemo to, so ga dali v prodali in konc. Tako da skozi proaktivnost naprej, meje so za to, da se premikajo, da se širijo, ker če boste ostali v ciklu, pač boste ostali v ciklu. Dva citata imam, pa pol mogoče filmček, aj pa filmček lahko preskočimo. To v bistvu, kar je prej Rok govoril, je glih tle. Če ne nimate radega tistega, kaj delate, najte nekaj drugega. Ker ne boste vi zadovoljni, ne bo delodajalec zadovoljen, ne boste se dobro popoldne počutili, enostavno boste prišli v neko špiralo, ki bo vse ostalo drugi krivi za vaš, rekel, neuspeh, ali pa kakorkoli temu rečemo, ne pa vi. In na koncu je pa na nas. To, kar ste me na začetku vprašali, zakaj sem, ker sem prišel do nekih točk, ker sem čutil, da sem tam, kjer sem bil, mi ni bilo več aj izziv, aj karkoli in pač začneš iskati neke druge, rekel, izzive, da se premakneš. Drugo pa, kaj je, koliko vas pozna Simona Sineka? Nekih. En. Prosim? Ne, v bistvu Golden Circle. Poznate? To.
Se pravi, on ima v bistvu celo njegovo filozofijo zgrajeno z tega, da dajmo izhajati iz tega, zakaj nekaj delamo, ne kaj delamo. In ven še, pa bom pa v ene 4 minute pomočil iz temle. Drugače pa to eden izmed top 5 najbolj gledanih filmov na TEDxu. Ima več kot 25-26 milijonov ogledov do danes. How do you explain when things don't go as we assume? Or better, how do you explain when others are able to achieve things that seem to defy all of the assumptions? For example, why is Apple so innovative? Year after year after year after year, they're more innovative than all their competition. And yet, they're just a computer company. They're just like everyone else. They have the same access to the same talent, the same agencies, the same consultants, the same media. Then why is it that they seem to have something different? Why is it that Martin Luther King led the civil rights movement? He wasn't the only man who suffered in a pre-civil rights America, and he certainly wasn't the only great orator of the day. Why him? And why is it that the Wright brothers were able to figure out controlled powered man flight when there were certainly other teams who were better qualified, better funded, and they didn't achieve powered man flight, and the Wright brothers beat them to it? There's something else at play here. About 3.5 years ago, I made a discovery. And this discovery profoundly changed my view on how I thought the world worked, and it even profoundly changed the way in which I operate in it. As it turns out, there's a pattern. As it turns out, all the great and inspiring leaders and organizations in the world, whether it's Apple or Martin Luther King or the Wright brothers, they all think, act, and communicate the exact same way, and it's the complete opposite to everyone else. All I did was codify it. And it's probably the world's simplest idea. I call it the golden circle. Why, how, what? This little idea explains why some organizations and some leaders are able to inspire where others aren't. Let me define the terms really quickly. Every single person, every single organization on the planet knows what they do 100%. Some know how they do it, whether you call it your differentiating value proposition or your proprietary process or your USP. But very, very few people or organizations know why they do what they do. And by why, I don't mean to make a profit. That's a result. It's always a result. By why, I mean what's your purpose? What's your cause? What's your belief? Why does your organization exist? Why do you get out of bed in the morning? And why should anyone care? Well, as a result, the way we think, the way we act, the way we communicate is from the outside in. It's obvious. We go from the clearest thing to the fuzziest thing. But the inspired leaders and the inspired organizations, regardless of their size, regardless of their industry, all think, act, and communicate from the inside out. Let me give you an example. I use Apple because they're easy to understand and everybody gets it. If Apple were like everyone else, a marketing message from them might sound like this. We make great computers. They're beautifully designed, simple to use, and user-friendly. Want to buy one? Meh. And that's how most of us communicate. That's how most marketing is done, that's how most sales is done, and that's how most of us communicate interpersonally. We say what we do, we say how we're different or how we better, and we expect some sort of behavior, a purchase, a vote, something like that. Here's our new law firm. We have the best lawyers with the biggest clients. We have, you know, we always perform for our clients, do business with us. Here's our new car. It gets great gas mileage, it has, you know, leather seats. Buy our car. But it's uninspiring. Here's how Apple actually communicates. Everything we do, we believe in challenging the status quo. We believe in thinking differently. The way we challenge the status quo is by making our products beautifully designed, simple to use, and user-friendly. We just happen to make great computers. Want to buy one? To
Totally different, right? You're ready to buy a computer from me. All I did was reverse the order of the information. What it proves to us is that people don't buy what you do, people buy why you do it. People don't buy what you do, they buy why you do it. This explains why every single person in this room is perfectly comfortable buying a computer from Apple. But we're also perfectly comfortable buying an MP3 player from Apple, or a phone from Apple, or a DVR from Apple. But as I said before, Apple's just a computer company. There's nothing that distinguishes them structurally from any of their competitors. Their competitors are all equally qualified to make all of these products. In fact, they tried a few years ago. Verjamem, da ste sami pogledali, ker je res top filmček. Je pa moje zadnje vprašanje za vas je pa tole. Kaj dejansko vas motivira? Zakaj bi šli vi delati v eno podjetje? Kaj tiska vas pritegne? Kje je vaša dodana vrednost, ki boste prinesli vsakemu podjetju? Pa verjemite, da je to po moje najtežje vprašanje, pa na vsakemu razgovoru ga lahko pričakujete. Zakaj prav vi? Pa ne zato, ker znate, tako kaj je pač razlagal. Jaz verjamem, da danes na vsak uporabljate računalnike, tisti, ki ste bolj naravoslovne smeri, računalništvo, IT, ste verjetno vsi približen enak dobro znate serverje obvladati, taj pa na drugi strani nek ekonomist zračunati poslovni model. Ampak kje je tis, kaj vas bo razločil? Se pravi, kaj bo vas motiviral oziroma kaj bo vaš reason why, da bi vi nekaj delali? Tako da, to je z moje strani. Če je kakršnokoli vprašanje, dajte še vprašati. Drugače vam želim pa še lep dan naprej, če greste še na kakšno predavanje, pa veliko uspeha na vaši nadaljni poti.